Podpora okolice je ključna. Brez podpore družine in sodelavcev bo zelo težko. V svoji okolici najdete ljudi, ki vas lahko motivirajo in predvsem, ki vas bodo razumeli pri vašem študiju. Organizacija časa je pri online študiju izrednega pomena. Potrebno se odločiti, kako boste študij vključili v vaše življenje. Vsak predmet zahteva določeno mero časa, eni več, drugi manj. Nekateri predmeti so bolj zahtevni, drugi manj. Tudi na dopustu boste kdaj morali prebrati kakšno knjigo. Sicer si pa čas lahko planirate na dnevni bazi in si rečete, danes večer se odpovem televiziji in čas namenim študiju. Ali pa, ko bodo odšli otroci spat, se bom posvetil študiju. Študija se lotite kar se da sistematično. Vzemite si vsak dan vsaj nekaj časa za virtualno učno okolje, za komuniciranje s sošolci, razjasnite vse morebitne nejasnosti z online mentorji in predavatelji. V nasprotnem se kaj lahko zgodi, da hitro padete ven, če se ne logirate vsak dan v sistem, potem se nabere preveč stvari. Veliko se lahko naučiš od svojih sošolcev. Bodite radovedni, kaj počnejo, kje delajo, zakaj študirajo, kaj njih motivira pri študiju. Proaktivno delo v takšnem timu, kjer se sošolci poznajo med seboj, je lahko zelo uspešno. Prebrano teorijo vedno poskušajte povezati s prakso. Predavatelji in online mentori smo tukaj 7 dni v tednu. Če česa ne razumete, poiščite pomoč. Tukaj smo zaradi vas. Res je, da boste kdaj ostali sami z računalnikom v poznih večernih urah pri izdelavi naloge. Vendar vedite, da pri online študiju je vedno kakšen sošolec online, s katerim lahko izmenjate mnenje in tako ustvarite boljšo nalogo. Razmišljajte pozitivno in vedite, da zmorete. Ne vse naenkrat, temveč po korakih. Tako kot je tudi pri vseh ostalih stvareh v življenju.